Josip, kritična masa, številka, koliko je to že v Mariboru? 2. Pa povej, zakaj gre kritično? Ste se vi malo prevažali danes kolesi po ulicah? V bistvu kritična masa je koncept, da se vsak zadnji petek v mesecu v pravilu več kot 200 mestih po vsem svetu se kolesari zberejo, pa grejo po ulicah se voziti sredi konične ure, da pač promovirajo zdravje in okolju prijazen način potovanja, kar kolesa nedvomno so. Mi smo pač, nam se je to zdelo v redu in smo tudi začeli to delati. Zakaj pa se ne uporablja kolesarski steze, ki je namenjena temu? Je to v Mariboru težko? Ja, v bistvu, zakaj bi povzročali konfliktne situacije s pešci? Pešcu lahko s kolesom kaj hudega narediš. Če se mu z veliko hitrostjo zaletiš, mu lahko recimo tu poškoduješ notranje organe. Ne? Zato smo se mi pač odločili, da gremo na cesto, ker v našem mestu je avtomobilski promet, ima daleč največjo dominacijo nad prometom in je pač dominanten in zato se mi zdi veliko bolj smiselno ustvarjati konfliktne situacije na cesti z motoriziranim prometom, kot pa ustvarjati konfliktno situacijo na pločniku z pešci. Gospod, kaj imate vi to na majici? To, viš od kdaj sem že zraven? Ja. Ja, to je bila priprava takrat, ko smo v Mariboru skupaj z Gradcem naredili evropsko oziroma svetovno konferenco, kolesarsko, in se Maribor lahko šteje med pobudnike in motivatorje te konference. Žal smo ostali na tistem nivoju. To, kar so konference danes, si Maribor niti z vsem potencialom, ki ga ima za univerzijado, ne more več spraviti skupaj. Tako mogočne so te konference zdaj, vsake 2 leta. Gospod Kristan, danes ste se vozili po cestah, vi dosti potujete, se udeležujete raznih akcij tudi s kolesom po svetu. Kako je to drugje organizirano? A je tam tudi potrebno po cesti voziti s kolesom? Ne, normalno je, da je tisto osnovno merilo varnost udeležencev v prometu. Tam, kjer družba ima možnosti in daje temu pomen, tam se gradi tudi infrastruktura, kjer pa se daje prednost drugemu, pa seveda tega ni. In pri nas od tistih lepih začetkov se nikoli ne najde več denarja za to. Zato imamo mi kolesarske steze končane sredi ulice, z skoki na cesto in podobno. Drugje se pa te stvari načrtno iz ulice v ulico, iz predela mesta v predel mesta, med kraji, povezuje se z turistično infrastrukturo, povezuje se z kompleksnim prometom. Smo se ravno danes pogovarjali, da bi bilo vredno obiskati kolesarsko garažo v Gradcu, kjer
ljudje lahko uporabljajo svoje avto, da se pripeljajo iz podeželja do postaje železniške na podeželju z vlakom v Gradec, tam presedejo na svojo kolo, ki ga imajo shranjenega za 1 evro na dan ali za 30 ali 70 evrov, ne vem več koliko je zdaj cena po toliko letih, za celo leto, vsekakor zelo poceni, in se pripeljajo s kolesom v mesto in nazaj. Pri nas pa žal se moram kregati z železnico, da mi vzame kolo na vlak. Katero mesto se vam zdi tako idealno? Težko rečem idealno, ampak recimo, ker so začela pogovor, ko je bila konferenca v Parizu, so vsi smatrali, da se Francozi, kot se po domače reče, ven mečejo. Da so imeli zelo skromen budžet, s katerim so se lotili projekta. Danes imajo v Franciji 150 000 koles na razpolago Parižanov. Gospod Kristan, bili ste mestni svetnik, zakaj torej v mestu se ne da nič? Povejte iz prve roke, kaj se je dogajalo. Zaradi tega, ker večina mestnih svetnikov se raje vozi in so pripravljeni postreči sebi in svojemu avtu, ne pa ljudem, ki želijo mesto doživljati z nogami in v družbi ostalih ljudi, ne pa zaprti vsak v svojem avtu. Žal je tako, denarja za to ni bilo, tiste malo pobud, kar jih je bilo, niso bile ustrezno podprte in mislim, da kompleksno gledano v 10 letih Maribor nazaduje. Tam, kjer je bil, bi lahko danes bil mnogo dlje kot je. Dotaknili ste se zimske univerzijade, jo podpirate ali ste proti njej? Kje so plusi, minusi? Mislim, da je bil eden najboljših komentarjev ob tem, da si lahko samo želimo, da ne bo šel denar za univerzijado za ustvarjanje zimskih pogojev. Drugače pa ne vem, zakaj bi človek mogel biti euforično navdušen, če je kandidatura morala biti akceptirana, saj se vendar Svetovna zveza ne more samo sebe usmešiti in reči ne edinemu kandidatu. Univerzijada v svetu, kolikorkoli mi mislimo, kako je to neki vele dogodek, dajmo reči, a je v primerjavi z fuzbalskim dogodkom te dni, za univerzijado ne ve, tako rekoč, ne bom govoril o procentih, ampak skoraj nihče po svetu. Vi veste, kje bo naslednja? Ne vem. Kot nekdanjega študenta, ko so se te druženja študentov začela, je bilo to še vendarle študentska prireditev. Zdaj pa je to prireditev nekih lobijev smučarskih, od katerih mi smo se včasih delali norca, ker so imeli tudi v Jugoslaviji ali pa v Sovjetski zvezi predsednika mladinske organizacije pa pionirske organizacije, ki so bili penzionisti. Tu v tej univerzitetni srednji so predstavniki, veliki biznismeni, veliki lobisti, veliki, kaj ne rečem, nabiralci zimske megle.